Prestanem vozilo Peugeot 308 z 9000 prevoženimi kilometri, zadnji izpušni lonec brez korozije, brez poškodb, zadaj levo zmeti blažilnik, v odličnem stanju, zadnja prema je nepoškodovana, zadaj desno zmeti blažilnik, v odličnem stanju, rezervoar za goriva je nepoškodovan, zaščite podvozja na desni ter na levi strani sta nepoškodovane, spredje levo roka, končniki, manšeta ter zmetenje, vse odlično hranjeno, zaščita pod motorjem je nepoškodovana, spredje desno roka, končniki, manšeta ter zmetenje, v odličnem stanju. Sprednji odbijač, brez praske, brez poškodb. Platišče, spredje levo, je nepoškodovano. Pneumatika leti zelo 2022, z 5 mm profila, prag na levi strani vozila je nepoškodovan. Platišče, zadaj levo, prav tako nepoškodovano. Pneumatika leti zelo 2022, z 5 mm profila, zadnji odbijač, nepoškodovan. Platišče, zadaj desno, je nepoškodovano. Pneumatika pa ima 5 mm profila, prag na desni strani vozila je nepoškodovan. Platišče, spredje desno je nepoškodovano, pneumatika pa ima 5 mm profila.